Živijo, jaz sem Peter in dobrodošli na kanalu V naravo. Tole je tretji dan potepanja po Komni. Danes bo tudi ena huda tura, tako da gremo v akcijo. Evo ga, napakiral sem, krple gor, pa na sonce. Kakšen dan me spet čaka. Hvaležen sem za tole. Se je pa koča pod Bogatinom spet izkazala za vrhunsko izbiro. Tako kot sem že v prejšnjem videu rekel, sta dva mlada oskrbnika, par. On je Jošt, ona je pa, sem pozabil stvari, ampak sta res ful prijazna, ustrežljiva, nič ima ni problem, dobre vole, tako res je tak good vibe je, dobra energija je v koči in to mi je res zelo všeč. Tako da tudi njima hvala za tele krasne 3 dni. Za razliko od prejšnjih dni ne bom tle na prvem razpotu šel na lepo Komno, ampak grem kar po poti oziroma po slovenski planinski poti proti Bogatinskemu sedlu. Se dol spustim do Lepoč, to so ti vojašnice, tam pa pol proti Prehodcem, pa planje do Piramide, dol v jezero v Lužnici oziroma dolina pod Peski, pa tam pol dol na Mrzli vrh, pa v Tolmin. Ja, to je plan za danes. Še ta zadnji pogled na planino na kraju in kočo pod Bogatinom. Mi pa pičimo naprej. Drugač pa razmere, zdajle zjutraj so idealne. Včeraj itak že par dni zapored vse spustil in pol čez noč zamrzne in zjutraj greš lahko raketa. Včeraj, ko sem se nazaj vračal, je bila kar borba, no. Sneg se je limil za krple, sem dal krple dol, sem se prediral, takole zjutraj pa top. Tako da sem tudi na 45 minut pri štartu in računam, da bom vse vzpone naredil v času, ko bo sneg še v redu. Tole je Bogatinsko sedlo, moj prvi cilj. Tole je pa začetek grebena južno-bohinjskih Tolminskih gora. Nazaj pogled proti domu na Komni. Sicer bi lahko pa zdajle komot brez krpla hodil. Mogoče bi bilo še lažje, ampak mi je boljš, da imam to dodatno težo na nogah, kot pa na hrbtu, ko imam danes spet polhan nahrbtnik in je malo težje in bojo rame trpele. Tukaj je pa res lep pogled na Bogatinsko sedlo. Tukaj po dolini, tako kot sem že v prejšnjem videu rekel, gre zimska turno-smučarska pot in tudi po zimi, kadar je normalno snega, gre peš potem dol. Tukaj so zelo strma pobočja in je kar nekaj plazov, boste videli, že zdajle je nekaj, ampak po zimi pa, oziroma če je veliko snega, pa sploh ni mogoče tle hoditi, no, ker vse je zalit. Tako da se dol po dolin hod. Jaz sem pa zdaj to zbral, zato ker se zmerno vzpenja, ona je pa ravna, ne.
po ravnin, pa se pa na koncu zelo strmo vzpne in mi ni do tega. Vse zvoženo turnih smučarjev. No, zdaj tukaj na robu pa vidite tudi plazišča. Bom zdaj jih prečil. Se nam počasi tudi ta spodnja pot približuje. Vse poti so se združile, drugače pa tale plato, ki je malo pod Bogatinskim sedlom, je bilo včasih, v času prve svetovne vojne, imela Avstro-Ogrska vojska tle zgornjo postajo Žičance za robo voziti na bojišče. Zakaj niso imeli na vrh sedla? Po mojem zato, ker tle je skrit, tam bi pa Italijani videli, pa bi lahko obstreljevali. Predvidevam, no. Tukaj je pa vsaj malo zimskega vzdušja. Tole so po moje včerajšnje sledi, ki sem šel tle dol. Pogled nazaj. Tole pa še naprej proti Krnskemu pogorju in Krnu seveda. Bogatinsko sedlo. V tistem plazu, ki sem v včerajšnjem filmčku govoril, pa ki se je zgodil kakšen teden dni preden tale video snemam, se pravi, rečemo temu začetek marca 25. Tukaj je bil, tamle gor je bilo, mislim, kakor so mi razložili, bil tukaj, no. Tamle gor je bil napihan sneg in se je utrgal in v telem vse skapnečane je dva zasul, ampak če ne veste, sta imela kar srečo, sploh en. Baje je bil 2 metra pod snegom. Mogoče, da še pokažem, kje je moj cilj, no. Tamle gor je piramida, pa pol kele proti peskom, mislim iti, pa zadnje pa dolina pod peski. Da v Krnsko pogorje se podajamo. Pogled proti sedlu. Pa na Krnsko pogorje. Nam bo prav približati prvega gamsa v telih dneh, sem srečal. Pa pozdravljam je s piskanjem. Včeraj sem pa na hitrico belko videl. Na Lepočah se bom odcepil od slovenske planinske poti in grem zdaj proti prehodcem, odkudar sem tudi včeraj prišel.
Ne vem, če se vidi, kaj je senca. Planina Razor 3 ure 45, Dom na Komni 2 ure, Krn 3 ure 15. Če sem bil tam do Lepoč na slovenski planinski poti, pa zdaj tale Krakec do Semlje nisem bil, sem zdaj spet. Ampak zdaj je pot na Krn, pa s Krna proti jezeru, pa pol proti Bogatinu, oziroma kontra, odvisno, katero smer greš. Tole je Tolminski kuk. Takole spodaj je izvir Tolminke. Tole je planina Lašca. Pol tamle je Mrzli vrh, ki mislim je tudi čez. Tukaj dol je pa Tolmin. Je pa prav neverjetno, sem na višini 1600 približno, malo več. Pa po mojem ponoc sploh ni bil minus, kaj je sneg tak, kakršen je. Prav tam na gorenjski strani je bil dober sneg, super, nič se mi ni limal. Čim sem od Lepoč sem zavil, se mi je začel limati sneg. Neverjetno je. Kakšne pečine, a? Tole pa znak, da prihajamo na prehodce. Tle se gre lahko za Tolmin, ampak jaz mislim iti po drugi poti, malo bolj začinjeni, pa upam, da bo šlo skozi. Tole je proti velikemu Krnskemu jezeru. Tukaj pa spet prvi hodamo. Do zdaj sem bil na sledeh, ki sem jih včeraj naredil. Zdaj pa tlele po mojem pa gor do Peskov, bo pa to. Čiste beden sneg je. Čisti užen. Ura šele 9:30, pa se prijema za krple, ki bi bilo 2 popoldne. Tako da bom videl, kam naredil. Tukaj je pot zalita in takale prečenja so najhuj za krple, ker ne moreš iti po pobočju. Tako da tega danes pričakujem kar nekaj. Prav tale košček poti, ki sem ga zdajle prehodil, je pa zame eden najbolj slikovitih nasploh pri nas v hribih. Ampak polet je lepš za spremembo. Spet bo malo matranja. Kakšen veličasten pogled, a? Sem pa sklenil, da se bo malo ustavil. Tole se mi dela in spucam čez 3-4 korake, je spet isto. Tako da, ne vem, tukaj zdaj tudi naprej je malo tak kočljiv del. Tako da po mojem bom šel nekaj cajta brez krpel, pa bomo pa videli. Imam pa plan zdaj pol po tej dolini, pa tamle gor, pol pa gremo v bistvu desno proti Peskom. Prav tiho žit je tole, a? Ja, jaz sem se malo zdajle pogovoril sam s sabo in po mojem, da je tole, da bi bila prezahtevna tura. Tamle gor, ne vem, če pridem tukajle gor v 2, mogoče 3 urah. Pa še tamle prečenje pot proti Peskom. Zdaj, če vse zalit, pa je tudi nevarnost plazov in vsega, tako da po mojem bo treba kar nazaj kaj do prehodcev, pa dol v Tolminko, pa izvir Tolminke pogledamo, mogoče še do Javorca skočim. Pa po mojem to za danes. Oziroma pač pa do Tolmina polno. Mogoče pa rekel, da me kdo pride iskat. Oziroma starša se je nekdo. Še malo sem premislil, tako da bom šel dol v Tolminko, pa potem, da ne bom po cesti hodil proti Tolminu, bom šel proti vasi Čadrk
In bom kaj gor pri Brenzu, no pa nekje vmes bom pa starša poklical, ki sta zdajle na Matajurju, pa bomo videli, kje se bomo dobili, no. Ampak kar ostanite zraven, vsem bo ful lep izgled. Sem pa razmišljal, s čem bi to namazal, da se ne bi premale. Imam žajfo s sabo in bom probal to žajfo namazati. Pa bomo videli, če to kaj dela, vam pol povem. In še en pogled nazaj, pa grem nazaj. Tale žajfa po mojem da ne bo držala, ker seveda topno v vodi in bo tole hitro spral dol. Kakšnega voska ali pa kaj pa nijem s sabo, ne. Ko se lepo moje sledi vidi, ne. Tukaj moram že priti, pa tlele se pot dol vidi. Tole spodaj so pa moje včerajšnje sledi. Prehodci še tretjič v 2 dneh. Upam, da tudi zadnjič. Ne mislim zadnjič nasploh, ampak v telih dneh. Tole smer, krple sem dol dal, pa pičimo. Tole že vidim, da bo ena fantastična mulatjera zdol. Tukaj drugače prvič grem po tej poti. Pa kele do, tam, ko se odcep za planino Lašca, tam še nisem, do tja še nisem šel. Kaj pa to? Kakšna luknja. Pišu, kakšen razgled. Kar malo mehka kolena. Tako, kakor sem predvideval, je pot zelo slikovita in se splača tlele iti. Mislim, bom še šel, vsekakor. Tukaj razgled kar živahno delovanje erozije. Razgledi so pa res fantastični. Gremo še malo naprej gor, ajde. Tale te desne je Tolminski kuk, ta leve pa Mahavšček. Zdaj pa počasi prihajamo v Bukov gozd. Mora biti pa polet tale pot gor, pa se vroča je. Tako da, če mislite tlele iti gor, zgodaj zjutraj. Danes sem bil najvišji, sicer ajde na Bogatinskem sedlu, ampak pol tukaj, ko sem obrnil, je bilo pa okoli 1750 nekaj takega. Zdaj pa bom sicer videl, če me boste starša kje prestregla ali ne, ampak če se bom čisto do Tolminskih koric spustil, grem pod 200 metrov. Tukaj se kar nekaj višincev naredi, če se s Tolmina štarta. Se pa lepo vidi, ko se pot odcep proti planini Lašca, ki je zdaj že kar precej višji, kot sem jaz. Koliko je pa teh skal, pa tega tlej, to pa mora leteti dol
sicer izgleda vse že staro, ampak vsem tukaj je mogel biti, ali pa je še zmeraj zelo živahno. No, o tem sem govoril. Zdaj pa to melišče je pa praktično do izvira. Kam prišel kjale do Čadrga, pa pol do Tolmina dol, pa me bo ljudje videli s tepinom, pa skrpli, si bo mislil, kva pa ta, iz katerega filma je pa ta, to je iz filma v naravo. 2 leti nazaj, ko sem tukaj snemal en filmček, sem bil 2 dni tle, sem tukaj prespal. Kaj pa ta struga? No, to smo pa zdaj na planini, kjer izvira Tolminka. Tukaj številnih lukenj ven priteče in pa tlele kar po travniku teče malo v različnih, kako temu rekel, potočkih ali pa strugicah. Jaz sem pa kjele do koče, pa do hiške, pa me na pavžico naredil, pa malo pojedel. Tako, kot sem rekel, posod malo teče. Odmor je super uspel, zdaj pogledam mogoče tlele nekje sem bil, ko sem obrnil. Tole so prehodci, po teli flehi dol gre pa mulatjera. To planina Lašca je pa na to stran gor. Zdaj pa po potočku dol, do struge. Struga reke Tolminke. Zdaj pa nimam več snega do gležnjev, ampak imam liste do gležnjev. Tale potka nas bo pripeljala pa do planine Prode, tam bomo šli pa pol proti Čadrgu. Par 100 metrov od tistega prikupanega potočka se že sliši orang bočanje Tolminke. Voham en dim, tako da mislim, da je tlele na planini nekdo. Temle naprej se pa že planino Polog vidi, pa gor je Javorco, Cerkvico. Če te šli ste semle potepat, vam svetujem, da ne greste samo na Javorco, ampak še na Tolminko, izvir Tolminke, in greste krožno turo čez tole planino
prode, ki itak je lepše krožne ture delati, plus drugo, tamle prek Tolminke, ko greš z visečo košaro, ne, se sam poganjaš čez, tako da je tudi eno tako super doživetje. Se bomo malo usedeli, pa dajmo za kakšno minutko. Tole je pa razgled. Če bi bilo ene 5-10 stopinj več, bi se vklele malo v legu pa shladil. Mislim, da sem to že nazadnje rekel, ko sem se tle sprehajal. Kakšna čudovita hosta. Tega se pa ne spomnim od 2 leti nazaj. Zdaj sem se pa začel ob plazu vzpenjati. Še eno počivališče z razgledom. Ampak jaz bom kar malo višje šel, ker pa najlepši razgled. No, se bo dvignil, ali ne, takole. Tukaj imamo tudi za downhill progo dol, oziroma za spust s kolesino. Škril je tale kamenina. Ni pa ni konec tega vzpona. Ampak zdaj sem pa že nad plazom. Kaj pa to? Pa poglejmo tale razgled, ne. Prepoznate tole cirkuco tle dol? Javorca, pod njo planina Polog in takoj tukaj dol je en bunker, tamle pri planini je drug, ta tretji se skriva pa takole v gozdu. Tako da to so italijanski bunkerji iz časa Rapalske meje. Pa greste pa lahko od Javorce gor prek 3 planin, kele na Sedlo in na Mrzli vrh, kjer je muzej na prostem iz prve vojne. Tukaj na tem sedlu je pa najvišja pašna planina v Posočju, planina Sleme, če se ne motim. To je to. Še malo pogleda proti koncom, kjer smo se potepali danes. Preden pa palce pospravim, moram pa tele vezice pohvaliti. To je pa neverjetno. Vse 3 dni so mi zdržale, oziroma mi je tale obroček zdržal, ker sem ga takoj prvi dan zlomil in brez tega bil pa kar pečen. Zdaj pa mislim, da imamo vzpenjanja zadosti za ene par dni. Zdaj pridemo v vasico Čadrk, pa bom pa kar peš krenil proti koritom Tolminke, kjer se staršoma dobim. Zanimiva zadeva. Tamle naprej vasica Čadrk. Evo ga, pa smo v vasi. Gor po grebenu sem šel pa lansko leto, ker sem šel na Tolminski kuk. Po nemarkerni poti sem se gor vzpenjal. Tudi poglejte tisti video, bom dal v opis, ful lep. Ko sem bil prvič tle, sem šel tukaj dol nekje na tole cesto, pa proti planini Prode, se pravi proti Javorci, ker sem imel tam avto. Zdaj grem pa še kar naprej. Zdajle sem malo na zemljevid pogledal, koliko me je še do Tolminskih korit, pa je s Čadrga tole še kar daleč.
pa skozi po asfaltni cesti, tako da sem jaz kar prevoz naročil. Takrat lahko pa zaključek naredimo, ne. V bistvu spet en B plan, v bistvu C je bil, B je bil. Na začetku sem to bi šel na Tolminski kuk, pa pol tam dol čez, pa pač tam dol v Tolmin, ali pa na to stran, ki sem šel, pa pol ta C varianta, da je izhod v sili, če slučajno ne bi šlo, tako da je kar kul, se je šlo. Jaz sem ful zadovoljen. V bistvu nič mi ni žal, da nisem A plana izpeljal, ker je res ful lep izlet. In tako kot sem rekel, sem zelo užival. Drugače pa tura tehnično, sploh polet, popolnoma nezahtevna, je pa seveda kar dolga, no. Tako da lahko bi pa zdaj, če te vse 3 dni nekako vzamemo, ne, bi pa lahko združili, če ne bi imeli tako kot jaz, ker sem se starši zmenil, ne, bi lahko v Bohinjski Bistrici parkirali, prvi dan do Koče pod Bogatino skočili, pol en dan turo, drug dan pa tle, na primer dol v Tolmin, ali pa kele do Mosta na Soči. Tudi z Tolmina do Mosta na Soči verjamem, da ni prav težko priti. Ne peš, ampak lahko se tudi kakšen prevoz ali pa štopaš ali pa avtobusi vozijo. Tako da se da, pa na Mostu na Soči pa seveda vlak, ki pelje do Bohinjske Bistrice. Tako da pokombinirati se da marsikaj, samo iti je treba, pa splanirati si malo prej, ne. Tako da to. Dajte kakšen komentar, če imate kakšno vprašanje, karkoli. Drugače pa, jaz sem se imel super, verjamem, da ste tudi uživali v teh 3 delih. Nič, imejte lep dan še naprej, radi se imejte, lepo se imejte, uživajte, pa seveda gremo v naravo. Čau!